Evo, živo, danes smo 6. malega srpana, včeraj ob 10. zvečer smo imeli kontrolo z motorjem. Tajni sodelavc, ne vem česa že. Drugače bi pa povedal še, da iz tegale gozdička so mene pa mojega prijatelja ponoč ob 00:30 do 01:30 sevali za mikrovalovi. In ko sva to odkrila, ta zločinsko dejanje, so šla do gozda in so letele v tisti smeri kar zmešani. Potem so pa v tisti smeri proti Novi vasi psi lajali. In to se bo nehalo, to je bilo zadnjič, da ste delali ta zločin. In zahtevamo od komandirja kranjske policijske postaje Završnika, da pošle takoj varnostno službo, da me varujejo noč in dan. In mojega prijatelja tudi. Ajde, živa.